Kočevsko drsališče tudi letošnjo zimo vabi vse tiste, ki se dobro znajdejo na ledeni ploskvi. Led je pripravljen, na njem pa so se že v minulem vikendu zabavali številni drsalci vseh generacij. Direktorja Zavoda za šport smo povprašali, kako so potekale priprave in kakšno sezono pričakuje. Letos nam vreme žal ni šlo na roko, v novembru je bilo veliko dežja in zato smo malo več časa porabili, da smo pripravili samo drsališče. Treba vedeti, da traje vsaj 2 tedna, da se to pripravi, treba vse konstrukcije sestaviti, postaviti vse tiste trakove, hladilne, preizkusiti. Žal je pa tudi tako, da se potem, ko smo zadevo priključili, se pojavijo določene napake, ki jih pa med letom pač ne moremo popraviti, ker je treba vedeti, stroški so enormni in mi po zaključku sezone vedno električne priključke torej odklopimo, zaradi tega, ker bi bile pač stroški za samo obratovanje, tudi če ne bi imeli priključenega drsališča veliki. Ne. Tako da je malo dlje trajalo, ampak načeloma smo uspeli urediti zadevo in upam, da nas bo vreme služilo, da bo sezona dolgo trajala. Kar se pa tiče samega obiska, moram pa reči, da vikend je bil zelo dober ta pretekel in upam, da bo tako tudi bodoče, da bodo pač občanke in občani koristili drsališče, še posebej po otroci. Kar se šol tiče, lahko še to povem, da je letos drsanje za vse organizirane skupine, ki prihajajo v okviru pouka, torej za vrtce, osnovne in srednje šole, drsanje je brezplačno, to je novost. Zanimivo je pa to, da se nam tudi želani se nam je, pa tudi letos se nam pojavljajo obiski z drugih šol, recimo Suhe krajine, z krajev, ki so bližje Kočevju, morda zato, ker pač iščejo tudi nove mogoče aktivnosti za otroke, tudi nimajo drsališča vse posod, pozna se tudi nekaj obiska iz Ribnice, ker letos pač nimajo drsališča, tako da ja, moram reči, da smo kar zadovoljni z obiskom. Kako je recimo z izposojo opreme, mogoče kakšne so cene za tiste, ki pač tega nimajo za stan? Isto izposoja je, bom rekel, cene so zelo simbolične, rekel, evro pa pol drsalke za izposojati, možno tudi kakšno čelado dobiti. Skratka, cene so, bom rekel, dejansko samo simbolične. Imamo pa precej drsalk na zalogi, tako da ni težava.